Zdajšnja čistilna naprava za 2000 populacijskih enot je precej tehnološko dotrajana in je za približno 15% preobremenjena, odkar so na njo priključili nekaj vaških kanalizacijskih sistemov. Tako da je nujno zadnji čas, pravzaprav tudi po odločbah inšpektorjev, da moramo zgraditi še dodatek, torej da bo imela skupno kapaciteto 4000 populacijskih enot. Tako so danes podpisali pogodbo za dober 1 milijon evrov vredno naložbo, ki zajema projektiranje, dograditev čistilne naprave in enoletno poskusno obratovanje. 773 tisoč evrov traja vzdrževanje in delo te čistilne naprave za dobo 10 let. To je bil tudi naš cilj, da zagotovimo tako tehniko čiščenja, ki bo po eni strani poceni, po drugi strani pa bo tudi naše občane preko položnic čim manj obremenjevala. Kot dodaja, gre za posodobljeno verzijo klasične tehnike čiščenja odpadnih voda s suspenzijo biološkega blata, ki ga bodo lahko dobro sušili, s tem pa pocenili njegov odvoz, obdelavo in deponiranje. Za poletni čas, ko so pa pomembne tudi kopalne vode, bo dodan UV filter, ki bo delal samo poleti, torej v času kopanja. Pogodbo, rok za izvedbo je 20 mesecev, so podpisali s partnerjama Ezoteh iz Velenja in GH Holding iz Ljubljane. Dela bodo stekla predvidoma čez 14 dni. Nekje 8 mesecev je predvideno za doprojektiranje, spremembo projektu in samo izvedbo gradbenih del in inštalacijo opreme ter priprave na tehnični pregled. Potem pa se začne obdobje poskusnega obratovanja. Objekt bo sicer kljub dograditvi spadal med manjše do srednje velike čistilne naprave.